Vsem skupaj en lep pozdrav. Na današnji seji je Komisija za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb zaključila z obravnavo poročila za leto 2010. Na kratko vas želim seznaniti z ugotovitvami in stališči komisije, ki predstavljajo javni del te obravnave in tudi z predlogi stališč in sklepov, ki jih predlagamo za obravnavo in sprejem na državnem zboru ob obravnavi poročila o delu za leto 2010. Nekako je temeljna ugotovitev komisije, da parlamentarnega nadzora nad delom obveščevalnih in varnostnih služb aktualna oblast ne sprejema kot enega od mehanizmov za preprečevanje in odkrivanje nepravilnosti in anomalij, ki se lahko pojavljajo v okviru nadzorovanih institucij, pač pa kot nepotrebno motnjo. Ugotovitve, ki so v posameznih primerih podrobno obdelane v poročilu, kažejo na to, da si oblast v celoti politično podredila policijo in Sovo. Parlamentarni nadzor je zanjo moteč, nepotreben. Najbolj izpostavljeni primeri, ki pritrjujejo tem ugotovitvam in ki so izstopali v letu 2010, so večkraten poskus diskreditacije predsednika in člana komisije s strani ministrice za notranje zadeve ter javno problematiziranje dela komisije z njene strani, ki smo mu bili priča predvsem v začetku leta 2010. Tako policija in pravosodje kot tožilstvo, skratka vsi represivni organi, so podrejeni eni politični stranki. Nad delovanjem policije ni nekega neodvisnega nadzora. Potem je posebej zaskrbljujoča ugotovitev, ki izhaja iz posameznih primerov, ki so obdelani v poročilu, ki govorijo o tem, da se posebni preiskovalni ukrepi ne uporabljajo vedno v skladu z njihovim namenom, pač pa se v posameznih, žal vedno pogostejših primerih zlorabljajo in služijo za kot pomoč za diskreditacijo posameznikov. V poročilu so omenjeni primeri poslanca Magajne, župana Štiheca, Murska Sobota, bivšega kmetijskega ministra, poslanca Zmaga Jelinčiča Plemenitega, ne nazadnje župana Kanglerja, župana mestne občine Maribor, kjer smo bili priča temu, da se mu je dejansko prisluškovalo na zalogo oziroma bi se reklo, potrebno je bilo nekoga obsoditi, potem pa poskrbeti za to, da se na to obsodbo najdejo neka primerna kazniva dejanja oziroma njihove kvalifikacije. Na drugi strani pa je kar nekaj primerov, kjer bi bilo prav, da bi se ti posebni preiskovalni ukrepi glede na javno izražene sume o storitvah najhujših kaznivih dejanj, predvsem kar se tiče gospodarskega kriminala, ti ukrepi uporabili, pa se ne. Potem je kot primer v poročilu izpostavljena tako imenovana, poimenovali smo jo nadaljevanka Patria, kjer je preiskovanje v enem delu potekalo mimo usmeritev tožilstva, in v smeri, ki v ničemer ne bi razjasnili domnevnih sumov glede storitve domnevnih kaznivih dejanj. Prikrivanje posebnih preiskovalnih ukrepov pred parlamentarno nadzorno komisijo pa je bilo celo po navodilu, izrecnem navodilu sodnice, ki je te ukrepe odredila. Mimo grede odrejeni so bili mimo določb zakona z daljšo časovno komponento, kot je določal takratni zakon. Potem je izpostavljena zamenjava direktorja Sove v letu 2010, ki se je zgodila na podlagi laži, ki so bile navedene v neki anonimki. V tem primeru je tudi zanimivo, če ste opazili, ne vem, mi smo, da po tej zamenjavi kar naenkrat so usahnile anonimke, ki se nanašajo na Sovo oziroma na njenega direktorja. Kar nesporno kaže na vir, iz katerega so te anonimke ves čas prihajale. Potem je posebno problematično oviranje in preprečevanje parlamentarnega nadzora,
ki smo mu priča že nekaj časa. Direktor Sove se je v nekem primeru postavil nad zakon in nad nadzorne institucije. In v tej povezavi je tudi pomembno ignoriranje opozoril, ki jih je komisija posredovala o tem protipravnem stanju in protipravnem ravnanju. Govorim predvsem o starih udbovskih arhivih in njihovemu protipravnemu zapiranju se strani najvišjih političnih predstavnikov. Neposredni učinek takih ravnanj je prevladujoče mnenje v družbi, da nad temi službami ni nadzora in da se prisluškuje vsem in vsakomur, da je nadzor nad posamezniki vedno širši in vseobsegajoč. Dodatno nezaupanje pa seveda v javnosti vzbujajo tudi predvidene spremembe zakonodaje, ki naj bi še razširile možnost vdora na zasebnost posameznikov s pregledovanjem njihovih telefonskih in ostalih komunikacij, tudi če niso ničesar osumljeni. Govorimo o tem predlogu, da se pridobi podatke o komunikacijskem prometu za območje celotne bazne postaje, kar v primeru neke bazne postaje v gosto naseljenem okolju pomeni, da bo na 10 tisoč oziroma celo 100 tisoč komunikacij pridobljenih, ki z domnevnimi kaznivimi dejanji nimajo nobene povezave, bo pa seveda na podlagi tega moč spremljati komunikacijo med posamezniki, ki niso osumljeni praktično ničesar, kar je zelo problematično in taki poskusi, take namere in tudi uzakonitev takih ukrepov nekako govorijo vedno bolj globoki intenci vzpostavljanja policijske države, skratka vseobsegajočega nadzora nad vsemi, kar za neko demokratično družbo na pragu 3. tisočletja seveda ni dobro. Naloga Komisije za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb je na eni strani skrb za čim manjši poseg v pravice posameznika zaradi delovanja obveščevalnih ter varnostne službe, na drugi strani pa skrb za profesionalno in strokovno delovanje teh služb za zagotavljanje varnosti v državi. Preko ugotovitev in stališč komisije bi morala izvršilna oblast poskrbeti za čim boljšo učinkovitost, predvsem pa neodvisno delovanje obveščevalnih in varnostnih služb. Dosedanji odnos najvišjega zakonodajnega telesa in vlade pa govori o nasprotnem. Vladajoča večina je tako za oblastniško aroganco zavrnila obe predhodni poročili, verjetno bo nekaj podobnega tudi s tem za leto 2020. Zavrnjene so bile tudi vse ugotovitve, s tem pa je bil na nek način poslan zelo jasen signal nadzorovanim službam oziroma njihovim predstojnikom, ki je signal, ki ne govori o krepitvi pravne države, ampak o nečem drugem. Ti primeri, ki sem jih omenil in še nekateri drugi, ki so izpostavljeni v poročilu za 2010, kažejo na to, da vladajoče stranke v enem delu pregloboko posegajo v delovanje nekaterih nadzorovanih služb in se s tem ne zavedajo škode, ki jo dolgoročno povzročajo službam samim. Nadzorovane službe so se skozi leta razvijale in profesionalizirale. Obstaja zelo majhna verjetnost, da bi pooblastila, ki jih imajo po zakonu, zlorabile same po sebi. Zloraba je mogoča šele ob dolgi roki politike, ki je v tem mandatu s spremembami načina kadrovanja in nekaterimi drugimi spremembami zakonodaje ustvarila ugodno normativno okolje za možnost zlorabe nekaterih nadzorovanih služb v politične namene. V okviru obravnave tega poročila smo zaradi tega predlagali državnemu zboru, da sprejme 4 stališča in sklepe. Prvič predlagamo, da državni zbor sprejme ugotovitev, da podpira aktivnosti Komisije za nadzor obveščevalno-varnostnih služb, njene ugotovitve in stališča, ki izhajajo iz poročila za leto 2010. Drugič predlagamo, da državni zbor izrazi zaskrbljenost nad posameznimi primeri, ki so navedeni v poročilu in iz katerih izhaja utemeljen dvom v neodvisnost in strokovnost nekaterih nadzorovanih služb in zaskrbljenost zaradi politizacije posameznih primerov, ki so podrobno opisani v poročilu. Tretjič predlagamo, da državni zbor v stališču izrazi zaskrbljenost zaradi omejevanja oziroma preprečevanja parlamentarnega nadzora v posameznih primerih, kakor tudi zaskrbljenost nad dejstvom, da se je visok državni funkcionar postavil nad zakon in pri tem omejeval državljanom z ustavo in zakonom določena upravičenja, njegov nadrejeni, v tem primeru vlada, pa ni zahtevala odgovornosti oziroma ga ni razrešila.
sta mi nekako podprla vzdrževanje protipravnega oziroma nezakonitega stanja. In ne nazadnje, kot četrto, predlagamo, da državni zbor jasno in nedvoumno izrazi pričakovanje, da bodo nadzorovane institucije, predvsem pa ministrstva in vlada, parlamentarni nadzor nad delom obveščevalnih in varnostnih služb dojele kot prispevek k zagotavljanju neodvisnosti in strokovnosti dela nadzorovanih služb in kot prispevek k preprečevanju njihove politizacije oziroma preprečevanju njihovih zlorab za strankarske namene. To je na kratko o tem poročilu za leto 2010. Imate kakršnakoli vprašanja? Razvijo, kakšno je bilo glasovanje v tem poročilu? Glasovanje je bilo soglasno ob abstinenci predstavnika Zaresa in SD-ja. Abstinenci predstavnika Zaresa in SD-ja, ki se nista za odsotnost upravičila. Kako je bil na seji predstavniki katerih strank? Vseh ostalih, ki se stavljajo v komisijo, razen predstavnik Desusa, ki se je upravičil. Pritrjuje pa ta prisotnost tudi, oziroma kaže na to, kar smo izpostavili v poročilu. NDS nima predstavnika? Ne. Pravi, samo opozicijske strani. Zdaj vprašanje, kaj štejemo med opozicijo, ne? Če gremo po tej novi kategorizaciji, potem smo vsi v opoziciji, sam še SD je zunaj, se bojim, da ne bo dolgo, ko nam bo premije vladal kar iz opozicijskih klopi. Jaz bi še nekaj vprašal, imate kakšne druge informacije, kaj se dogaja z temi arhivi SDV, ki so, pa tudi niso več prostori Sove, ne vem. Ja, po mojih informacijah ne bi se uresničilo to zagotovilo, ki ga je dala vlada v odgovoru na enega izmed mojih poslanskih vprašanj konec marca in po katerem je bilo zagotovljeno, da bo ta del arhiva, ki se je nahajal v kletnih prostorih Sove, premeščen v prostore arhiva Republike Slovenije. Vendar sama lokacija ni toliko problematična sama po sebi. Ne. V tem konkretnem primeru ni bila toliko problematična lokacija, kot je bil problematičen odnos do tega gradiva. Na eni strani omejevanje, protipravno omejevanje dostopa, ne, v zakonu te možnosti ni. Kljub temu je bil ta dostop preprečen in kolikor vem je še sedaj preprečevan. In drugo, ne, visok državni funkcionar, ki bi moral biti prvi pri spoštovanju zakonitosti in veljavnega zakona, se je pri formalni preprečitvi tega dostopa postavil nad zakon, namesto da bi ga vlada nemudoma razrešila in s tem varovala pravo in pravno državo, se mu je tako vlada kot predsednik države postavil v bran. Kar pomeni, da je s tem dal zelo čuden signal spoštovanju prava, predvsem pa je na nek način zaščitil to protipravno ravnanje, kar bo nedvomno imelo posledice tudi na drugih področjih. Samo da ne bo spora, se to nanaša na, ko govorite o tem funkcionarju, na direktorja arhiva ali širno obveščevalne službe? Obe govorim, o direktorju Sove kot o direktorju arhiva, pa čemer mislim, da je največja odgovornost v tem primeru na direktorju Sove. Predlaganih sklepih, govorite o enem posamezniku. V tem primeru govorimo o direktorju Sove, ker je pač nekako tu naša temeljna pristojnost. Hvala lepa in lep dan še naprej. Svidenje.